Trenutno doživljamo renesanso v javni razpravi o jedrskem orožju. Ruska invazija je sprožila vprašanja, kaj če, o tem, kako bi se zgodovina lahko odvijala drugače, če bi Ukrajina po razpadu Sovjetske zveze razvila lasten program jedrskega orožja. Medtem je Iran v naprednejši fazi jedrskega vprašanja, s programom, za katerega se zahodne obveščevalne službe bojijo, da bi se lahko nekega dne spremenil v bombo. Pogajanja o tem, kako omejiti iranske zmogljivosti, in ugibanja o tem, ali bi bil nekdanji ajatola še vedno živ, če bi Iran razvil jedrsko orožje že pred leti. Poleg tega so tu še vse medijske razprave o tem, kako bodo ameriška dejanja, tako v Venezueli kot v Iranu, povzročila, da bo veliko držav začelo razvijati jedrsko orožje, da bi se zaščitile pred podobnimi dejanji. In čeprav smo že obširno razpravljali o tem, kako takšna analiza podleže napaki amaterjev, torej težnji nepoznavalcev, da spremljajo novice, odkrijejo nov motiv in nato trdijo, da ta temeljito spreminja svet. Čeprav smo se tisti, ki o teh stvareh razmišljamo vsak dan, tega motiva zavedali že dolgo časa. Vse te razprave o jedrskem orožju pa še vedno postavljajo zanimivo vprašanje. Katera država bi trenutno najbolj pridobila, če bi razvila jedrsko orožje? In da postavim nekaj osnovnih pravil za odgovor na to vprašanje. Nočem živeti v fantazijskem svetu, kjer voditelj nekega dne pride v svojo klet in nenadoma odkrije, da se je čudežno razvilo delujoč jedrski arzenal. Če bi šli po tej poti, moja izbira države, ki bi najbolj pridobila, ne bi bila Ukrajina. Kijev je našel način za stabilizacijo frontnih linij, brez jedrskega arzenala. Obstaja tudi problem poskusa grožnje Kremlju z uporabo jedrskega orožja, če se ruske čete ne umaknejo. Rusija ima veliko večji arzenal kot karkoli, kar bi lahko spravili v ukrajinsko klet, zato bi si s tem nakopali težave. Poleg tega je tu še vprašanje splošnega mednarodnega odziva in nasprotovanja uporabi jedrskega orožja zunaj izjemnih primerov. Ne pozabite, Rusija ni uporabila jedrskega orožja, ko je Ukrajina napadla Kursk, čeprav Kijev ni imel možnosti povračilnega napada z enako silo. Kijev ni več pod grožnjo in ni jasno, ali bi vlada želela tvegati jedrsko izmenjavo, da bi rešila del Donbasa. Tudi Estonije ne bi izbral, kljub moji neskončni obsedenosti s tem, da bi bila tarča prihodnje ruske invazije. Še enkrat se opravičujem čudovitim ljudem v Talinu. Jedrsko orožje bi bilo fantastično za odvračanje zavzetja vaše prestolnice, ja. Vendar je to za zdaj le hipotetično in bo minilo še nekaj časa, preden si bo Rusija dovolj opomogla po vojni v Ukrajini, da bi lahko izvedla takšno potezo na vzhodnem krilu NATO. Pravzaprav Iranu grozi jasna in neposredna nevarnost. Ne vem, v kakšnem stanju vojne, premirja ali improviziranega miru bodo odnosi z Združenimi državami, ko boste to gledali. Ampak tudi jaz ne bi bil miren, če bi bil kdorkoli v vrhu iranskega vodstva. Jedrsko orožje bi zagotovo nasprotnika prisililo, da dvakrat premisli, preden bi izvajal nadaljne atentate v prihodnosti. Tudi če Iran še nima balističnih raket, s katerimi bi lahko zadel Združene države, obstaja veliko ameriških objektov, ki bi jih lahko izbrisal rafal jedrskega orožja. Ne pozabimo tudi, da je prejšnjega ajatolo ubil Izrael, ne Združene države. In Izrael je povsem v dosegu Irana. Zato bi bil Iran največji koristnik čudežno ustvarjenega jedrskega orožja. Ampak vrnimo se na realna tla in razmislimo, kdo bi bil v najboljšem položaju za izdelavo jedrskega orožja, glede na vse dejanske omejitve, ki so s tem povezane. To spremeni Iran iz odlične izbire v zelo slabo. Država izpolnjuje le dve najbolj osnovni zahtevi. Ima jasno varnostno potrebo in dovolj znanja iz fizike, da jih lahko proizvede. To je pa tudi vse. Kar se financ tiče, je gospodarstvo države trenutno v popolnem razsulu. No, naj to popravim. Iransko gospodarstvo je že desetletja v popolnem razsulu. Odločevalci v Iranu so ocenili oportunitetne stroške programa na bilijone, predvsem kot posledico zahodnih gospodarskih sankcij. Potem imaš vojno, ki uničuje veliko stvari v državi, zdaj pa še blokado iranskih pristanišč. Ta šma cesnen je zvenela kot briljantna ideja za vir prihodkov, vendar ne nadomesti teh izgub.
Pusti ob strani. Dejstvo, da se zdi, da je najbolj prečiščen uran v Iranu spremenjen v prah in zakopan pod kupom kamenja. Poleg tega ima Iran zelo malo zračne obrambe, da bi ustavil Združene države ali Izrael pred izvedbo še enega preventivnega napada. Torej, odstranimo Iran s seznama kandidatov. Na NATO-vem vzhodnem krilu bi bila Poljska dobra izbira. Nima enakega jedrskega ozadja kot Ukrajina, vendar je velik del procesa širjenja jedrskega orožja industrijski, Poljska pa postaja industrijsko središče Evrope. Poljska je tudi v finančnem položaju, da bi lahko izdelala jedrsko orožje, če bi si država to res želela. In mislim, da Moskva ne bo naredila ničesar, da bi ustavila Poljsko, če predpostavimo, da se bo vse to zgodilo razmeroma kmalu. Vsaj ne, ko so ruske čete zaposlene v Ukrajini. Prednosti tukaj so podobne tistim, ki jih je prej imela Estonija. Poljska je ena od vzhodnih držav, v katero bi Rusija najprej poslala svoje čete. Če ima Varšava jedrsko orožje, potem je vsak globji vdor v Poljsko tako izključen. Vendar, kot sem že raziskoval na tem kanalu, poljsko jedrsko orožje še vedno ne bi imelo smisla glede na doktrino NATO. Evropa ima že dve jedrski sili, ki nista Rusija, Združeno kraljestvo in Francija. Če bi bila namestitev jedrskega orožja na vzhodnem krilu NATO res pomembna, bi lahko ena od teh držav preprosto namestila ustrezne sile na Poljskem. To ni več zgolj hipotetično. Francija je marca napovedala doktrino odvračanja, prav z namenom, da institucionalizira to strategijo. Ključna posledica za vse vpletene je, da to omogoča, da denar, ki bi ga Poljska sicer porabila za izgradnjo jedrskega arzenala, nameni za konvencionalno obrambo na prvi liniji. Poljska ima na tem področju primerjalno prednost. Izkoriščanje teh primerjalnih prednosti pa je eden glavnih namenov NATO. Čeprav Poljska ni osvojila tega naziva, je država, za katero bi bilo najbolj smiselno razviti jedrsko orožje, resnično na vzhodu. Samo veliko bolj na vzhodu. Torej, pogovorimo se o Tajvanu v preostanku tega videa. Naj najprej povem, da ne mislim, da bo Tajvan kmalu razvil jedrsko orožje. Že skoraj 2 desetletji sem vključen v jedrsko industrijo in vem, da je dojemanje javnosti o tem izkrivljeno. Vedno prevladuje prepričanje, da bo kmalu več držav imelo jedrski arzenal. Pravzaprav lahko te strahove izsledim vse do predsedniških debat leta 1960, ko je Kennedy opozarjal na svet, v katerem bo kmalu 20 držav imelo jedrsko orožje. V praksi jih je še vedno le 9, kljub temu, da je znanost v ozadju jedrskega orožja dobro razumljena vsakemu vrhunskemu fiziku. Ovirov predvsej je to, da je v mednarodni politiki veliko akterjev, ki poskušajo, običajno uspešno, ovirati državo, ki skuša priti do jedrskega orožja. Ampak poglejmo, zakaj bi bilo tajvansko jedrsko orožje smiselno, tudi če ni verjetno. In to zahteva, da pokrijemo 4 točke, na katere sem namigoval skozi celoten video do zdaj. Finančna sredstva, sposobnost izdelave jedrskega orožja brez nevarnosti, da bi nekdo bombardiral tvoj program, verodostojnost uporabe jedrskega orožja po proliferaciji in pogajalski problem med Pekingom in Tajpejem. Finančni vidik enačbe je preprost. Tajvan je bogat. Če bi Tajvan šteli kot državo, kar je zanimiva hipotetična situacija, saj je v ozadju celotnega spora s celinsko Kitajsko, bi bil po BDP-ju, po pariteti kupne moči, na 20. mestu. Naključno je eno mesto nad Poljsko. Glej ga zlomka. Izdelava najboljših polprevodnikov na svetu je odličen način, da postaneš bogatejši, kot so si tvoji stari starši sploh lahko predstavljali. Poanta je, da je finančni vidik na tem področju popolnoma nepomemben. Po drugi strani pa je izogibanje preventivni vojni nekoliko bolj tvegano, a še vedno izvedljivo. Ključno tukaj je, da ima Tajvan določeno stopnjo zaščite strani Združenih držav Amerike, zato bi morala vsaka invazija Ljudske republike Kitajske upoštevati možnost, da ameriška mornarica blokira vsak resen odziv. Seveda pa to prinaša vse mogoče omejitve. Dolgotrajna ameriška politika strateške nejasnosti glede Tajvana je namenjena temu, da Tajpej ne bi ZDA potegnil v vojno. Tema, ki je trenutno mnogim zelo blizu, saj je Izrael morda ZDA potegnil v vojno v Iranu. Pravzaprav je Tajvan že 2-krat razmišljal o razvoju jedrskega orožja.
Obakrat so Združene države izvedele za ideje Tajpeja in jih ustavile. Torej si moramo predstavljati svet, kjer si Združene države želijo, da bi bil Tajvan bolj samozadosten in so pripravljene vmes sprejeti tveganje glede zaščite. Obstaja tudi problem, da morajo imeti Združene države dovolj vojaške moči, da lahko ta načrt sploh deluje kot odvračilo. Očitno je vojna z Iranom to nekoliko otežila. Mi pa spremljamo stavov na Iran in Kitajsko, ki ga je Trumpova administracija sprejela že od prvega dne. Vendar so nedavne novice, da Združene države nimajo več zmogljivosti za izvajanje svojih obrambnih načrtov za Tajvan, pretirano interpretirane. To ni neka vrsta binarne izbire. Zdaj, popolnoma res je, da Združene države ne morejo zagotoviti 100% zaščite na kratki rok. Toda to, da Združene države ne morejo zagotoviti 100% zaščite, ne pomeni, da imajo Združene države 0% zaščito. Pravo vprašanje je, ali je 70, 80 ali 90% zaščita dovolj. Preventivna vojna tukaj bi lahko imela eno od dveh oblik: preprosto bombardiranje ali popolno invazijo. Če govorimo o bombardiranju, je učinek vojne z Iranom minimalen. Združene države se lahko na tej ravni vključijo brez težav. To ne bi moglo trajati dolgo. Sicer bi začeli potrebovati velike zaloge tomahawkov za napade na pristanišča na celini in patriotov za obrambo ključnih tajvanskih objektov. Zato je neposredna invazija povsem druga zgodba. Glavna poanta je, da LRK trenutno nima dovolj desantnih plovil, da bi to izvedla pravilno. Zato to trenutno ni velika skrb. Kljub temu čas teče. Tajvan pa nima zmogljivosti za obogatitev urana ali ponovno predelavo plutonija, od česar je eno nujno za pridobitev goriva za jedrsko bombo. Tako bi se moral Tajvan, če bi želel slediti tej politiki, hitro lotiti dela. Kljub temu, ta razprava o preventivni vojni odpira še eno točko v prid temu, da bi Tajpej podprl svoj jedrski program. Kratkotrajna zaščita pokroviteljske države je dober motivator za izdelavo atomskih bomb. Pokroviteljska država je še vedno prisotna, da vas kratkoročno zaščiti pred preventivno vojno. Toda pokroviteljska država morda ne bo z vami zavedno. To je zagotovo razprava povezana s sedanjo Belo hišo. In čeprav Donald Trump ne bo predsednik zavedno, vedno več prestolnic razmišlja o alternativnih načinih za zagotovitev svoje varnosti. Jedrsko orožje ponuja alternativo. Če preidem na tretjo točko, je Tajvan redek primer, kjer težave z verodostojnostjo niso glavni problem. Mislim, poglejte si to. To je otok. Je precej majhen. Vsaka invazija skopnega bi takoj začela ogrožati prestolnico in s tem neprekinjeno delovanje oblasti. To so ravno tiste okoliščine, ki dajejo verodostojnost grožnji z jedrskim orožjem. Praktično ni načina, da bi Peking lahko s silo prevzel suvereni nadzor nad otokom, ne da bi se soočil z obsežnim jedrskim uničenjem. Xiamen ima 5 milijonov prebivalcev in je manj kot 250 km čez ožino. Če želite iti še korak dlje, je Šanghaj s 25 milijoni prebivalcev manj kot 700 km severno. Nazadnje primer Tajvana ponuja razlago, zakaj bi bilo težko doseči jedrski sporazum. Tako kot vojna je tudi izdelava jedrskega orožja drag način reševanja političnih nesoglasij med dvema državama. No, tehnično gledano je to drag način za spremembo ravnotežja moči, nato pa pogajanja pod ugodnejšimi pogoji za reševanje političnih nesoglasij. V vsakem primeru bi bili obe strani na boljšem, če bi se pogajali o spornem vprašanju in rešili krizo, še preden bi Tajvan izdelal jedrsko orožje. Ena od možnosti, da gre to narobe, je, če LRK s časoma izgublja moč in ima zato spodbudo, da začne vojno za osvojitev celotnega Tajvana, ne glede na vprašanje jedrskega orožja. In kot veste, je to pravzaprav težava, ki jo ima Peking trenutno zaradi posledic politike enega otroka, ki je povzročila demografsko krizo. Če so ti pogoji dovolj slabi, Xi ne more verodostojno zagotoviti, da bo ostal zahodno od tajvanske ožine. To prav tako izključuje zavezo, da ne bo napadel, če bi se Tajvan strinjal, da ne razvija jedrskega orožja. Posledično bi lahko Tajvan izdelal jedrsko orožje, da bi z grožnjo jedrskega odziva naredil Pekingove zaveze, da ne bo napadel, bolj verodostojne. Ponovno,
Nič od tega ne pomeni, da bo Tajvan neizogibno izdelal jedrsko orožje v naslednjih 5 ali 10 letih. Obstaja še veliko drugih skrbi, ki jih mora imeti Tajpej v mislih, kot je na primer tveganje gospodarskih sankcij, ki bi lahko metaforično uničile polprevodniško industrijo otoka. Obstaja tudi velika razlika med grožnjo premika moči, ki povzroča vojno, in tem, da vodstvo v zadevni prestolnici izračuna, da je začetek vojne dejansko dobra ideja. A vendar bo razprava o jedrskem orožju postajala vse bolj izpostavljena z vsakim dnem, ko se bo krepilo prepričanje o ameriškem izolacionizmu. Torej, kakšne so naše ključne ugotovitve za danes? Uporabnost programov jedrskega orožja ni preprosta, kljub vsem vrstam razprav o jedrskem orožju vzdolž 2 geografskih ožin. Vendar pa Tajvan izpolnjuje veliko kriterijev, ki bi spodbujali proizvodnjo jedrskega orožja. Vendar ne smemo prehitro sklepati, da bo Tajvan kmalu izdelal bombo. Medtem, če iščete še več udarnih resnic, si oglejte ta seznam predvajanja o politiki Kitajske ali celovečerni video o tveganju vojne vzdolž tiste ožine. Če vam je bil današnji video všeč, ga prosim všečkajte, delite in se naročite na kanal. In se vidimo naslednjič. Pazite nase.